Dobrodošli na snemanju prvega podcasta Pot do ravnovesja. Te podcasti bodo predvsem namenjeni ne toliko našim titulam, kdo smo, kaj smo dosegali v življenju, kakšni so naši, bom rekla, cilji in tako dalje, ampak dobrim praksam. Torej, dobrim praksam v smislu, kako krmarimo to svoje življenje v nekem ravnovesju, od otroštva naprej do odrasle dobe. Ne bojo sicer otroci moji gosti, mogoče pa tudi, pustimo se presenetati. Ampak predvsem je tukaj ideja ta, da mi vemo, da naše življenje je ena sama pot in koliko znamo na tej poti dejansko biti v ravnovesju, krmariti čez te izzive, probleme, ki jih dobivamo na poti, loviti ta balance tudi znotraj sebe in napram okolici. To je tista neka naša zmaga, zakaj smo tudi sem bili, bom rekla, poslani. Tako da, danes bo moj gost Miha Krapež. Miha, živjo. Živjo. Hvala, ker si se v pogumu, ne, prvi gost boš in upam, da bo ta najna avantura bila za oba prijetna. Drugače, Miha je podjetnik, prevzel si podjetje od očeta pa strica 5 let nazaj, čeprav vem. No, in zakaj si ti mene v bistvu pravzaprav navdušil, da te povabim na ta podcast? Enkrat zanj sem se pogovarjala, ne, in si mi razlagal, ko sem bila pri tebi na kavi v pisarni, sva oba z tega viškega konca, ne, tako da se že iz teh nivojev malo bolj tako čutimo. No, in si mi razlagal, kako si začel, ker sem videla tvojo pisarno mizo na en čist določen način pospravljeno in tako si mi tako zelo energično in, bom rekla, res si verjel v to, kar si mi pol razlagal, zakaj si se, kako si se lotil zdaj ureditve te svoje firme, tudi svojega prostora najprej, potem kasneje tudi proizvodnje in tako dalje. Pa mi povej malo več o najprej v tem, zakaj si se odločil take korenite spremembe narediti. Zaradi tega, ker pri nas smo na Balkanu, ne? In na Balkanu je vse bolj po domače, ne? Se pravi, je zelo veliko neke improvizacije in tudi te proizvodne, ki so pri nas odoska zelo razmetane, zelo neurejene. Jaz pa nekako prihajam iz biznisa, zelo veliko delamo z tujino in meni je zmeri srce zaigral, ko sem prišel v kakšno podjetje v tujino, kjer je bilo res vse urejeno, tako kot, dajmo reči, zdravniška ordinacija. Ne? In sem rekel, da bi jaz tudi imam željo, da bi tako pri nas naredil, ne? Ampak je zelo, zelo, zelo težko, če je zaposlenih 40, pa no, so vsem 40 in te stvari zelo tuje. Ne? Tako da to so bili baby stepsi, hoteli smo proizvodno narediti, ni šlo nikakor. Potem sem pa jaz rekel, dajmo mi pisarne narediti, pa dajmo mi v pisarnah začeti v to verjeti, pa to živeti. Potem bomo pa počas prenašali to. Na vzdolj. Zdaj pravijo, da se ta poslovni model obrača, da se vse od spodi začne na vzdolj. Malo heca. Ampak ja, vsi gradimo podjetje, ne? Tudi seveda proizvodna je zelo pomembna. No, in to mi je bilo, mislim, vse to je največji izziv bil zagotovo, kako zdaj prepričati te fante, ki se delajo tam dobesedno šrauf in cigari in vi imate namreč celo pač veliko poudarka tudi na ustvarjanje novih produktov, ne? Ukvarjajo se pri Mihatu, za čem se ukvarjate? No, vedno je tako skrivnostna. Ukvarjamo se z zavorami, yeah, in sicer z nišnimi trgi, to se pravi motocikli, kolesarstvo, razno razna industrija, kakšni mojevalci navorov, naprimer, yeah, naše izdelke lahko dobite, ko greste domov z dvigalom, pa se to dvigalo med nastropje ustavi, ne? Ali pa, ko greste smučati na sedežnici v razno raznih kolesih, skuterjih, motorjih. Torej, skriti ste notri v te produkte, ne, ki so nam vsem življenjsko potrebni, pa nekako ne vemo, da je en košček zelo pomemben tam notri dejansko. Vsaka stvar... Velik razvoj zadnje. Ja, vsaka stvar, ki se premika, se more ustaviti. In noben ne, ja, pomisli, da se pač neki je, kar to ustavi, ne, tako, ja, ja, to smo mi. Zdaj si me pa spomnil čist tako, ne, kaj si rekel, ker sem svojo hčerko učila smučati, ne, je bil največji izziv, ki je bila otrok, ker ona ima malo strah pred brzino, v bistvu to jo naučiti, kako se bo ustavila. Njo ni skrbila, ne vem, kucli, ono, tretje, ampak to, kako bo ona to se ustavila potem, ne, tako da ja, to je zelo pomembna stvar, tudi tako nasploh v življenju, se pravi, hip ustaviti. No, ampak dej povej mi malo več o te varianti, kako ste s to, kaj je to, japonski, iz Japonske, kako se imenuje,
ta način, je to feng shui ali je to kaj drugega? Ne, to je, to so Japonci pogruntali, ker Japonci so zelo znani po temu, ne. Naprimer, Nemci bojo razvili, Amerikanci bojo poenostavili pa zoptimizirali, Japonci bojo pa pogledali te najboljše aspekte pa bojo skopirali, ne. In Japonci so zelo hitro videli, da pač v večja, ka firma ratuje, oziroma večja, ka podjetje ratuje, večje so težave z samo organizacijo. Ne? In naprimer na letalonosilki, kaj naredijo, ko letalonosilka izpluje? Ne? Vsi, ki so gor, cel kru, gre na palubo, se raztegnajo od začetka do konca in grejo centimeter po centimeter, da vse vijake in vse smeti na roke poberejo iz 300 metrov dolge palube. Ne? Zakaj? Zato, ker če en vijak pade v motor od aviona, ne, se lahko zgodi pač full tragika in glede na to, da je tam vse na meji, ne, oni ročno pregledajo, pa nikoli ni nič, ne, ampak včasih kaj je. Ne. Tako da to so ti neki standardi, ne, in vsi imajo nekako tako narejen, spoh vojska, profesionalne, rečemo te, ki so, aviacija je najbolj znana po temu, ne, da imajo zero mistake tolerance, avtomobilska industrija, tam, kjer je pač lahko kakšna huda posledica. Pa verjetno medicina, ne, si predstavljamo, da tudi zelo nekaj, je tukaj zelo močen človeški faktor, sicer ampak probajo. Jaz sem najdel eno statistiko zelo zanimivo, ne, in sicer, če pogledamo najbolj napredna industrija na svetu je letalska. Oni imajo zero mistake tolerance, ne? In oni tudi po več milijard dolarjev porabijo za to, da raziščejo, zakaj je on dol padel, da se to ne bo ponovilo. Ne? In oni tudi, rečemo, imajo iskalno akcijo, kjer 4 mesece za ne vem kolikimi ladjami iščejo, ne? Vse te skrinice in te zadeve. Ne? In kaj je fora? Ne? Fora je v temu, da od leta 50 do leta 2020 so delali raziskavo, ne? Primerjavo letalskih nesreč pa smrti zaradi človeške napake v medicini. Ne? In smrti zaradi človeške napake v medicini je popolnoma isto, kot jih je bilo leta 50, s tem, da letalskih nesreč, rečemo nesreča na let, ne? Je pa procentualno šla dol 99,5%. Ne? Zakaj? Zato, ker ljudje bojo zmeri sami sebe ščitali, ne? In zagovarjali, in tudi če bo nek doktor nekaj narobe naredil, ne? Je to še zmeri človek, ne? In ga bojo ostali zaščitali zato, ker je njihov sodelavc. Ne? V letalski industriji so šli pa v kontra od tega in je ful zanimiv podatek to, ne? Da tam, kjer je tehnika od zadi, se to da narediti, tam, kjer je človek od zadi, se pa ne da. Ne? In... Ja, so pa že neki odnosi, pa neke, ja. Ampak mogoče, no, tle, sam bi to, mogoče moj pomislek je tle v medicini ta, da je na drugi strani vedno tudi pacijent, ne, tukaj upravljaš ti pač stroj, tukaj pač delaš s človekom in ne veš, tudi tukaj je ena neznanka, kako se bo odzival na operacijo, da delajo z njim, no, recimo, da tukaj je tudi mogoče tako. Se pa v medicini tudi zboljšuje, ker gre tehnologija tok naprej, da rečemo, zaradi tehnologije jih se življenjska doba daljša in jih več pozdravijo in novo odkritja in vse. Ne. Sam human error, ne, je pa v primerjavi med aviacijo pa medicino tam napredval za 99, pa pol v medicini je pa isti odstotek. Ne. Dobar, zdaj, no, ampak deva še to še malo se tega držala, zdaj me še tukaj zanima, kaj se pa potem, najprej mi povej, kako so potem te proizvodni fantje to sprejeli, da bo zdaj, ne, in deva biti konkretna, no, kaj si ti uvedel tam, da so mogli pospravljati na svoj način, ne vem kaj. Jaz sem uvedel sistem japonski 5S, okay. To je pač 5 korakov, kako boš uredil delovno mesto, oziroma pač tudi lahko življenje, dajmo temu odkoleš. Japonci imajo vse nekaj iz te duhovne in to, ne. In kaj je v bistvu kleš tost? Naprimer, pri vsakmu doma v kuhni, ne, imaš nekje sol, nekje olje in pač unka tam od kuha točno ve, kje vse je. Ne. Rečemo, kje se začne težava? Ne. Prva težava se začne, če je v gospodinstvu 4-5, ne, smo dajmo reči, fant, punca, otroci, ne, kdaj se pomivalni stroj da prt in kdaj ne. Ne. Tako da rečemo, gledalcom se bo sigurno zelo velikrat zgodil, ne, da je pač pomivalni stroj upran, pa so pa 3 švinski krožniki zraven. Ne. Zakaj? Ne? To je v bistvu zdaj prva indica tega 5S-a, ne? Če tako čisto poenostavimo. Zato, ker v bistvu ne veš, kdaj je poln in kdaj ne. Ker pač vsak kdaj je noter, ne? In kad ti ga daš not, ne veš, a je on prazen, mislim, a je on upran ali ni. Ne? In pri 5S-u je isto. Kaj se nam pač dogaja, sploh v proizvodni, na istem delovnem mestu delajo različni ljudje. In
kaj se potem začne dogajati? Vsko se nekaj išče, vsko se nekaj zgubla, vsi so neki jezni, vsi imajo frustracijo. Če nekdo, ki dela na enem delovnem mestu, je na bolniški, potem nič ne najdejo. Ne? In v človeški glavi je tudi znano, da določeno število detajlov se boš ti spomnil, kje so, ne? Več kot toliko pa ne gre, ker ni te kapacitete, noben nima. Ne? In 5S je načeloma tako narejen, da imaš delovno mesto urejeno, pospravljeno, napisano na listek, kaj tam je, in imaš na tistem delovnem mestu v bližini dosega roke pač tiste stvari, katere bolj potrebuješ. Ne? Se pravi, če rabim nek ključ 13, ga bom imel zelo zraven, ker ga skozi uporabljam. Če nek, dajmo reči, izvijač, ne, ki ga uporabim enkrat na dan, ga bom imel mogoče tam v predalu. Ne? Če je pa nek, mogoče neko orodje za neko štelanje nečesa, ki ga rabim enkrat na teden, je pa to lahko že v skladišču. Ne? In če imamo mi tri mašine, ki rabijo imbus ključ in je imbus ključ zraven, ne, ne bo noben tega imbus ključa niti vzel, niti iskal, zato ker pač bo bil tam, ne? In ni tega problema. In to je nekako v vseh aspektih, Japonci so to prvi pogruntali, in tudi učinkovitost gre veliko gor, ljudje se manj sekirajo, manj so živčni in zelo lepo zgleda. Ne? Prišparajo ogromne energije, ne? Pravzaprav bolj za neko fokusirano delo kot iskanje, ko vsi vemo, kako je grozen, ko začnemo po hiši ključe iskati, recimo, ali pa če živimo v družini, kjer je več članov, ne, in kaj eno zame, pa nekam drugam v družini. Tako in ne samo da je slaba volja, še energija ti gre ogromno in tako dalje. Ne. Drugače pa to, rečemo, en koncept, kjer naprimer, tam, kad vzameš, tja daš. Ne? Se pravi, da mora reči, če skuham, rabim olivno olje, ga vzamem iz omare, polijem po solati in ga dam nazaj v omaro. Ne? Se pravi, v moji družini v best, veš pa torej, kar moraš biti zelo, zelo, zelo dosleden. Še samo zgled, tako da, ja, ampak se ful strinjam s tem. Ja. Tudi nasploh v življenju, to dobro. Hotla sem pa sam tukaj, ker si omenil, ne, zdaj te predale, pa da je vse v svojem. Mislite, imajo zobozdravniki na tak način? Mislim, vsaj jaz sem tudi tako opazila, vedno ima tista medicinska, je ona, tehnik, ne, ker zobozdravnici podaja, te, ona ima točno v svojem predalečku, točno ve, kje, kaj. Vsi zdravniki imajo, imajo tako, ne? Ja. Zdaj, kaj je pa najbolj zanimivo pri temu, je pa to, da ti ne rabiš pospravljati. Ne? Mi smo vsi navajeni, ok, jaz bom pa zdaj na mizi imam ful enih stvari, bom naredil red, bom pospravil, bom obrisal in pa bo pospravljeno. Ne? Določeno število časa, ko bo spet nared. Ne? Pri tem sistemu je pa tako, da v bistvu identificiraš, kaj rabiš in kaj ne, potem standardiziraš, kako bi to imel, in potem v bistvu samo odlagaš na ta mesto, kjer si ga določil in pa kontroliraš, da se pač ne dogaja kaj izven tega. Ne? In potem ti prišparaš ves pospravljalni čas, zato ker ti ni treba pospravljati, ker je skozi pospravljeno. Ne? To je ta ideja. Dobro, a ti zdaj tudi privačiviš, da mi povej. Ti ne nimaš, v smislu nimaš otrok in tako. To je seveda lažje, če si sam ali pa če si v paru, ne? Ampak se držiš tega, ne? Ja, jaz imam malo OCD, priznam, ne? Tako da poskušam... To je malo tebi bilo, da si bil, da te pritegnila, mislim, bom rekla. Na ta način si že ti v bistvu preživel, preden si uvedel to podjetje, pa na Japonskem videu, pa tako, ali pa na... Ne, v bistvu ne. Jaz sem bil ful tako, ne... Tako, mislim, imel sem... Red? Čisto, ampak neurejeno. Ne? In jaz sem zbir imel ta izgovor, da pač kreativni nered. Ne? In pol sem se en dan odločil, ful me je pa to privlačil zmerje, ne? Ful me je bilo všeč in tudi velikrat sem se spravil in sem pospravil, pa se je pa to spet razmetal. Ne? In potem sem mu enkrat v Italiji pa remo... Samo se je razmetal, ne? Samo, ja. Ne hecat se. Ja. Kaj je bil moj brat na obisku, kaj je moj ime samo, pol se mi zgledi iz tega što snaredimo, ja, da je on razmetal. Ne, jaz sem bil pa enemu kupcu, ki je iz Italije, oni delajo tudi zelo veliko z temi, da ima reč, slavnimi vozniki Formule 1 in tako, ja. In tam je res apoteka. Ne? In enkrat sem ga zahaknil, sem rekel, dobro, pa kako vam to rata, ne? A apoteka v smislu, da je vse v nulo? Vse v nulo. Vse v nulo, vsi vozički so do črte, tako pač, tako prav bolestno, ne. In mene je to zmeri impresioniralo. Jaz rekel, daj, lahko ti meni poveš, kako hudiče vam rata to dosež, ne. Je to zato, ko smo mi Balkanci, ki imamo tak mindset, pa greš potem, ne vem, na ogled proizvodne BMW ali pa Mercedes, ja, ali, pa nek, ali pa, ne vem, greš v ogled proizvodne Ferrari v Italijo, pa rože rastejo po proizvodni, pa tako, ne, ker ni absolutno nobenega smisla, zakaj bi dal rože noter, ne.
Tako. Točno to, ja. Ampak kako vam je to ratel? Ne? Pa mi je povedal, da je to ta japonski PTS standard. Jaz sem to prišel domov, sem cel Google research naredil in in potem sem začel malo to raziskvati in potem sem začel to usiljevati svojim sodelavcem, ki jim pa ni glih čist neki blazno všeč, ampak zdaj smo, dajmo reči, da smo to blizu, da že vidijo benefit in da so že začeli malo adoptati to, ne? Sploh v proizvodni, ki vidijo dejansko, kakšna razlika je. Tako da to je proces. Super. In koliko časa je trajal, zdaj ste v tem že ne par let, ne? Ja. Jaz sem dobil to fascinacijo s to urejenostjo, pač ene 3 leta nazaj. Jaz sem pol garažo si doma delal, ko imam tudi zelo rad oldtimerje, motorje in avtomobile, pa sem tam v bistvu tako naredil ta orodje, pa vse te zadeve. Pa moram reči, da je ta garaža narejena že ene 3 leta, pa jo še nisem pospravil, ker je skozi pospravljena, tako da sam prah obrišeš, ne? Pa jaz imam... naslednjič pogledati to tvojo garažo. Jaz moram da tako hoče imeti minimalistično, da ko odpreš vrata, da je samo avto pa motor noter in nobene nekih tam, nekih kosilenc pa šajtark pa teh zadev. Čakaj, zdaj bom, jaz sem nekaj preverila, da ne bova mi imela kakšne težave. Imamo bomo kar vmes na te dnevnice. Da, upam, da se snima, da bodo imeti tako, kot se more. Vse je v redu, ne? Jaz mislim, da se je kalučka gori. Ja. No, mi to še malo dobro domače delamo. Nismo tako tehnično napredni. Ampak dobro, super si istočnico si dal s temi avti, ne? Miha namreč je. Se sploh ne vem, ne? Ti si en tak hecen miks po svoje tako ful strukturiran, in po drugi strani imaš pa tudi smisel, ali pa rečemo, zelo te lepe stvari tudi privlače. Umetnost, lepi avti, dizajnersko, tudi tako narejene, bom rekla, skulpture, karkoli, pa avto predvsem tudi dizajn, ne samo moč pa to, ne. Še najbolj me je pa spet tako ena zadeva, tudi tako pri tebi je bila zelo zanimiva, ko si mi jo enkrat omenil, in sicer to fotografiranje, zapuščenih prostorov, ali kako je že to, ali nekih, ne vem, hal, ki jih najdeš po Evropi ali kjerkoli, skratka fotografija in iskanje nekih objektov, ki te navdušujejo. Te malo povedo. Temu se reče urban exploration. Okay. In to se potem deli v rooftop exploration, ne? To se pravi to, pač ljudje hodijo po mestih po teh strehah, skačejo, hodijo. To meni ni moj cup of tea. Oni v bistvu, rečemo, so eno ekipo kolegov iz Pariza, ne, ki so pač urban explorers, ne, in oni hodijo po vseh slavnih zgradbah po strehah gor. Okay. Pa fotkajo, ne. Potem druga branža je te, ki raziskujejo podzemlja, ne, te, rečemo, podzemne sisteme, ki jih je... Underground exploring, ki je, teh sistemov je ogromen, ne, po teh ta velikih mestih, ki so tako 500 tisoč prebivalcev plus, ne. Ker tudi ta mesta se enkrat na druge, rečemo v Rimu, ne, je celo mesto antično pod mestom, ne, ali pa naprimer v Firencah, ali pa London, Pariz, to se v bistvu tako nalaga, ne. Se je na nivojih, ja. Ti pa meni tudi ni, to, kar je na zemlji. Ti se na pol jamarstvo že. Jamarstvo, ja. Ja. Je zanimivo zelo, ja, no, ampak je... Tako malo detra, ne. Malo je tako under, tako... Malo je scary, malo je scary. Tako, no, sem, ja. Tudi to, kar si ti, kar si meni slike pokazal, tudi to ni tako ne scary, ne, zato, ker so tako prazni prostori, prazni zapuščene vile ali pa neki dvorci, ki pa tudi malo tako, ki je kakšen duh iz kakšne umare, skoraj tudi, tudi dobiš, ali ne, najboljš, koliko si tam je mir, ne. Ni nujno, ni nujno. Rečemo, kaj je najbolj zanimiv. Meni so všeč adrenalinski športi, ne? In te zadeve so tako, da jaz sem se naučil odpirati ključavnice, to se pravi lock picking, ne? Ker te stvari so ponovadi zaklenjene. Kjere stvari? A te, v te hiše? Ja, ja, te hiše so ponovadi... Te hiše so zapuščeni. Ja, to je ponovadi zakleneno in dajmo reči, da... Si potem na robu? Si malo na robu, ja. Ni čist tako in je tako dosti adrenalinsko vse skupaj. Pri nas je zelo bogo s tem, zaradi našega prejšnjega sistema, ker je to vse prezidan, pa dozidan, pa vzidan. Ne? Ja. Med tem, kar rečemo Italija, Francija, Belgija, je tega res ogromno. Ne? Zaradi teh njihovih davkov in to je kar nevarno, ker se lahko ti kam odre, dostka streha pušča pa to. Tako da je adrenalinsko nevarno, tako da malo moš paziti, da kakšen varnostnik te ne bo pohopsal. Čudim, ampak to bolj, zdaj, ko mi da zelo ravno vesju razpravljava danes, ne?
Ampak to je stresna zadeva, bolj tukaj ti rabiš adrenalin, ali kaj, kako, kaj se ti dogaja? V bistvu je... Si zadovoljen bolj na konci, ko se to uspeleš? V bistvu je tako ena taka... Ena taka mešanca je, ne? Yeah. Ker po eni strani je adrenalin, ne? Yeah. Če te bo kdo ujel, okay. Po drugi strani moraš biti zelo previden, da se ti kam ne odre, pa kam ne padeš. Ne? Time in moment, ne? Po tretji strani moraš pa ti postaviti tripod, pa zbrati lečo, pa najdati kader, pa to še slikati in se umiriti. In to je v bistvu, da neki pod pritiskom diamanti nastanejo varianta. Ne? No, to je meni men tako podobno lokostrelstvo mogoče. Uh-huh. Ker to je zen, Ana Mateče je stvari v redu, ja. V zenu, ne, tudi zelo velik, bom rekla, govori o tem lokostrelstvu, kot o neki veščini, ki jo v bistvu zenovsko dejansko urijo, ni to samo neko, ne vem, streljanje nekih tarč, ampak dejansko ta mir, ta dih, cela ta procedura, kako ti, kjero mišico sploh dejansko uporabiš, kako držiš ti sploh vse živo je tukaj noter. Ne? In to je malo temu podobno potem. Ne? Od vse te frki, ki se moš umiriti, mislim, ko si v bistvu pod adrenalinom, tako kot sem rekla, in potem ta mir najdeti in potem izstreliti, tako kot je treba. Ne? Ja, tako da to mene nekako zanimivo, dva kontrasta, izpopolnjuje, ne? Ki pa se ja. Tudi. Ker v bistvu umiriti se v stresni situaciji, ne? Ja. Malo treniraš. Tu treniraš to mišico. To drugaš pa jaz tudi zelo rad poker igram. To pa nisem vedela, da bova šla še v to smer danes. Ampak ne, v smislu, da ne dam nikoli več kot 30 evrov za turnir za buy-in. Ne, to sploh ne, to mene ne... Služil s tem, ampak... Z eno kolegico zelo veliko hodva, ne? To je v bistvu igra, ki se jo naučiš v 5 minutah in jo izpolnjuješ celo življenje. Ne? Ta kolegica je odvetnica in mi dva greva kolikrat pač lahko, se pravi 2-3 na leto na kakšen turnir, amaterski, kjer je tako, da ima reč 150 ljudi. To pa zato, da človeške interakcije spremljaš, ne? In v bistvu se ful naučiš različne karakterje videti, različne odzive in to tok prav pride v pogajanjih in na poslovnih sestankih, da bi jaz to vsakmu priporočal, da ne proba. No, tako. Telesne govorice pol veliko tam, ne? Uh-huh. Tam je dejansko veliko tega, ko vidiš, kaj delajo, se tam se ne pogovarjajo. Tako, ko, ne, tudi se pogovarjajo, ne? Ampak aha. Je tako, ko v poslu, točno ga vidiš, a blefera, ali ne blefera, ne? In pol se s časom že naučiš, da ti človeka preden si z njim dve besede rekel in ga prvič videl v življenju, ne, točno vidiš, on blefira, resno misle, ali bo klical tvoj blef, ali ga ne bo. Ne. In v bistvu svoj poker face izpopolnjuješ, plus pri njih vidiš, kaj se dogaja. Tako da to bi jaz podjetnikom, tem, ki imajo pogajanja, prodaje, ful priporočal, ker je taka... Dobar drill. Ne? Dobar drill je, ja. Ja, na terenu. Dobar. A se česa bojiš? Višine. Višine se bojiš? A se je ti kaj zgodil fazijo ali je to kar tako? Odpovali? To je kar naenkrat ratal, tako kot prej ne 23. To je edina stvar, ki se odliš v življenju. To je, ta strah pred višino je prirojen strah, drugač. Si ga nisi pridobil, ampak je zelo pogosto že kar prirojen. Pa jaz se na začetku nisem bal. Jaz se nisem bal višine na začetku, pol je, ne vem spod, kako je to ratal. In to je prav tako v neko zelo, zelo, zelo bad smer šlo, tako da zdaj rečemo mi, da so zdaj v nekem tretjem nastropju, ne, in bi to, naprimer, če imela tikle balkon, jaz ne bi šel gor, ne. Aha, a kaj pa letala pa to, ki zdaj dost potuješ? Ja, ni mi prav glih nekaj blazno všeč, ampak grem, ne, ker mislim... A pa gre kle za nadzor ali gre kle za višino? Ker pri letalih je dostkrat pri te fobiji predvsem to, da ne moš vplivati na to, kako boš lazati. Ma, jaz mislim, da je mešanca obojga. Ne? Mešanca obojga je. Kaj pa vem? Zanimivo. Mislim, ne maram neki ful, ampak pač grem, ker je bolj, rečemo v Barcelono, se pol ure ali pa 45 minut z avionom pelati, tako kar cel dan v avtu. Je. No, če bi zdaj statistiko gledala, če so lih pri letalih, je bistveno več ljudi umre na cestah, ne, kakor, zaradi nesreč. Ne. V bistvu je, celo manjša možnost, da boš z avionom dal padel, kakor da na lotu zadaneš. No. In to na Eurojackpotu. Evo, ta... no, mislim. Zdaj vsi lahko ne bomo, ne gremo. Jaz sem pa vedno tako se hecala malo. Malo pa tudi res sem rekla, da bom vedno potvarjala z nekom, ki so mu vedeževali, ker pa kdorkoli že napovedal, da bo drug dolg živo in če ta človek zran mene sedi,
Pol je okay, ne, do, navarni stvar. Dober koncept. Dobar, ne sami sebe malo tako nahecaš. Kako bi se ti opisal sam po sebe? Brez titul, brez tega, da si Miha, brez ti kot človek. Ok. Kaj pa vem, meni v bistvu zelo velik pomen neka poštenost, pa jaz sem tudi zelo tako rad pomagam. Ne? In jaz sem zelo, zelo velika... jaz sem zelo velika to življenje tudi pač zelo velike so ljudje mene izkoriščali, dokaj nisem temu konc naredil, ene pač temo 10 let nazaj. Ne? Še zmeri zelo rad pomagam in zelo všeč mi je ta poštenost in neka, neka načela. Ne? Tako da to. Tudi si človek z odprtim srcem lahko temu načeva. Ja, se te dotaknejo stvari in si tudi pripravljen pomagati sočloveku. Pa predvsem mi ni, rečemo... Vidiš te stvari tudi, ne? Ni simpatičen. Ja, ne, mislim, absolutno, drugač, jaz zelo rad pomagam in tudi pač ta načela so mi bolj pomembna, kakor nek, rečemo, denar ali neke materialne stvari. Kar ne pomeni, da nimam rad materialnih stvari, ki so pač mi všeč. Ne? Ampak v bistvu meni veliko bolj pomeni to, da nekoga usrečam, kakor da bom jaz od tega nekaj imel. Ne? Tako pač ta. No in zdaj za življenje z manj stresa, zdaj, ker imamo tudi v bistvu danes ta podcast je namenjen tim ravnovesju, živeti z manj stresa, nekak v enem zadovoljstvu, miru, ne, kakorkoli nekak si znamo ustvariti to v sebi, kljub okoliščinam, kjere vrline misliš, da so tukaj pomembne človeške? Ja. Da človek dejansko... Prva stvar, ki je, se moraš zavedati, da imaš problem, ne. To je, jaz mislim, da prvi korak, ne. Jaz zelo veliko ljudi poznam, oziroma spoh moji prijatelji, ne, greš na večerjo pa reče, jaz sem šel pa zdaj za 4 dni v Italijo, pa sem naredil 3000 km, pa 20 sestankov, pa on reče, to ni nič, jaz sem šel za 5 dni v Nemčijo, sem naredil 5000 km, ne, pa do mene pride pa rečem, ja, jaz sem se podločil, da več kot 600 na dan ne bom delal, pa več kot 2 sestanka ne bom delal, pa ne bom tako zorganiziral, da pridem kasneje kakor v 5 v hotel, da se pač naspim, ne. In pol me gledajo tako, k, žaba kamen, ne, ali lešnik, ali ko se reče. Ja, ok, zdaj, kaj je to zavedanje, da imajo problem? Se tebi zdi da v tem trenutku, da oni imajo problem, ko ti to povejo? Ja. Tako informacije, kako oni... Absolutno, zaradi tega, ker v bistvu ne, nimajo drugega življenja, kakor svoje firme, ne, in je pač ta firma vse in vse in vse, ne, in potem močkan sebe zanemarjajo, ne, in potem se pač slejko prej to začne se da eskalirati. Manifestirati ali na kakšni bolezni, ali na kakšni težavi, ali depresiji, ali kakorkoli. Ne? No, sej, zato, ker danes ne vem, če bo sploh omenila vse tvoje, tvoje zanimanja, ne, ki jih imaš poleg firme, ne, ki sicer zdaj je velik del tvojega življenja zauzema, ne, verjetno tvoje pozornosti, ampak ti ne samo, da kot sem že prej omenila, da raziskuješ te, te, te gradove ali pa te zapuščene zadeve. Ko si rekel, se temu reče že? Urban Exploration, oziroma Urbex je kratica, ja. Tako da, če si bi gledalci pogledali malo v Google, se Urbex napiše, okay. Ali pa v YouTube, pa so pol tudi posnete te zadeve, je tako ful zanimivo. Ja. No, imaš tudi druge hobije, ne? Recimo športno si tudi dosti aktiven, ne? Ker se tudi zavedaš, da je treba za telo skrbeti. Kaj najrajša, mountain bike ali kaj drugega? Zdaj si v fitness začel hoditi? Ne, fitness imam jaz trenerja že ene par let. Okay. In sicer sem prišel do zaključka, prej sem sam telovadil in sem se čist nekaj uničil, ne, ker sem pač narobe delal, potem sem si poiskal pomoč, hvala Bogu, da si jo lahko prvošem. Ne. In imam 2x na teden trenerja, s katerim delava pač tiste grupe mišic, ki jih ne uporabljam med športom, ne, da je pač nek kontrabalans. Drugač mountain bike, ja, seveda. Seveda, to... se delate. Se to nisva niti omenila, da si med korono, ko se je, je bila ena specifika, da so se ljudje zelo začeli s kolesi voziti. In takrat si ti to prepoznal kot priložnost, dejansko? Mi smo že mečkem... Za podjetje. Mi smo že to mečkem prej začeli, okay. Ampak nam je res to eksplodiralo med, med korono, okay. Ker se te robe ni dobilo, oziroma se še zmeri ne dobi. Mi smo evropski proizvajalec, edini ta hip. Za mountain bike, za delo biti... Za gorsko kolesarstvo, cestno kolesarstvo, zavorne ploščice. Ja.
Tako da, ja, jaz mountain bike mi je zelo, zelo, zelo všeč, tudi tam, kjer živim, imam zelo lep park in trail in vse čist za hišo praktično, tako da to je zelo fajn se s takim športom ukvarjati, kaj ga imaš pred bajto. Zelo rad tudi kajtam. Aha, to nisem vedela, ja. Se nisem že kuham. A ja, kuham tudi, ja. Tudi rad kuham, no? Tako da Miha je človek veliko talentov in veliko zanimanja. Zelo, zelo, zelo rad kajtam, to sem, okay. Ta šport sem lani spoznal in sem se zaljubil na prvi pogled. Tako da zdaj, ko mi čakam, da malo toplo rata. Da boš odkajtal nekam. Ker tokrat pa spet ne kajtam, da bi šel zdaj, ki je pač še mraz. Ja. Si to pol rata malo lahko obsedenost, pa spet obremenine in spet ja, ne, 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 ne. Jaz tudi z motorjem se ne vozim, dokaj ne rata plus 20 in nagor. Ne. Pa se zelo rad vozim, ampak se pač če bo hladnej, se ne bom. A imaš kakšnega, pa boš pol v kuhanju, ko vem, da tudi kuhaš? Imaš kakšnega vzornika v tem bolj spiritualnem svetu, kakšnega mojstra, ki ga spremljaš, kakšnega duhovnega učitelja, mogoče zdaj je trenutno je sad bolj zelo prisoten v našem tem, ne čistem v duhovnem delu, ampak tudi bolj poslovnem. Meni je, rečemo, zelo rad berem biografije. Ne? Aha. In zakaj biografije? Zato, ker na nekaterih je pač tist ego od tistega, v katerem je biografija, ne? Na drugi strani imaš pa biografije, ki pač dejansko se odprejo te ljudje. Ne? In jaz nimam pač enega vzornika, ker mi je to tako, kot da bi rekel, zdaj bom pa eno znamko avtomobila cel življenje vozil. Ne? Jaz vsakič, ko kupam nekaj drugega, ker kako ne vem, da je nekaj najbolj, če nisem še kaj drugega probal. Ne? In jaz imam načeloma zdaj ta zadan, tak res vzor moj je tale Phil Knight od Nike, ustanovitelj. Jaz sem najprej nekako pogledal neko serijo, ki se imenuje Abstract od Tinkerja, to je njegov ta glavni dizajner, potem sem pa še biografijo od Knighta prebral, potem sem pa začel to malo raziskvati, pa gledati, pa to, kako je in tako, rečemo, mi je zelo, zelo, zelo blizu vse skupaj. Ne? Zdaj, ki si Nike omenil za moje pojme, je njihov slogan, daleč najboljši slogan, ever. Izumljen, just do it. Meni je to, no. Ampak, a veš, kaj je meni najbolj fascinantno pri njih? To, da oni ne verjamejo v marketing, so pa najbolj napredni v marketingu od vseh brendov na svetu, ne? V kakšnem smislu ne verjamejo, da je to treba posebno to graditi? Kaj ga je kar sprot ustvarjalo? Oni v bistvu nikoli niso verjeli v marketing, nikoli niso verjeli v oglaševanje. Zdaj sicer zgodba malo drugačna, ker je to neka korporacija ogromna, ne? Ampak oni so pač verjeli, da boš ti dubo kupce, če bo nekdo s tvojimi supergami zmagal. Ne? Jaz to nekako vidim v karting, motorsportu, kjer mi pokrivamo neki 80% svetovan delež, ne? Da tist, ki zmaga svetovno prvenstvo v nedeljo, mu bo šla prodaja toliko gor, da bomo mi videli pri nas, ki delamo zavore za njih, ne, da bo 10 ali pa 15% za en mesec zraslo, zrasla njihova naročila, ker jim bo toliko prodaja zrasla. Ne. Rezultati govorijo, rezultati, ja. Čemorkoli že pač posvečamo pozornost, ki sam govori za nas. Ne. Ja. Zanimivo. Kaj bo je smisel življenja za te? To pa jaz v bistvu še ugotavljam. No, ker povej, kaj ugotavljaš. To pa jaz v bistvu še ugotavljam in te smisli se menjajo glede na leta. Ne? Rečemo, kaj si pač otrok, je smisel... pač, se imeti fajn in se igrati. Se imeti fajn in se igrati. Spontan, potem, ja. Kaj si najstnik, je smisel to, da bi pa zdaj končno že imel avto, da bom lahko šel kamor bom hotel. Ne? Potem, kaj to dobiš, ugotoviš, da je v bistvu to super, vse je fajn, samo da je treba to tudi natankati. Ne? Pa je potem ta šok, potem je smislim tako med 20 in 30 smislu, kako bi čim več zaslužil, ne? Potem pa tam nekje, dajmo reči, mačkan čez 30, da neka realna tla padeš, ne? In v bistvu vidiš, da nisi imel pojma, kaj je smislu, ne? In da je mogoče smislu kakšna družina, kakšen to karkoli, ne? Potem pa tam pri 40-ih vidiš, da po bistvu ne boš za zmeri živel, ne, in te začne mačkan obremenjivati to tako šit, ne, zdaj sem pa že 40 star, ne, se prav pol je že za mano tega potovanja, ne, ampak se še zmeri to lažeš, da v bistvu si ti začel živeti nekje pri 20-ih, ne, to se prav v bistvu niti ni pol, ne, ampak je, dajmo reči, tretjina za tabo, ne,
Pa veš, pa te pa sklepi začnejo boleti, pa v bistvu nekaj hočeš, pa ne gre več. Ne? Pa vidiš, da je smisel mogoče ni bil glih čisto, kar si mislil. Ne? Tako da, jaz sem zdaj... Začneš brzo res iskati. V bistvu se brzo začneš v bistvu to vprašanje mogoče poglabljati občasno. Ne? Jaz sem začel po 40. vase gledati, ne? Kaj prej nisem, ja. Naprimer. Ja, ja. In kaj, si kaj opazil novega, drugačnega? Nekaj izpostavljajo lahko. Ja, zdaj eno tako stvar mogoče, da v bistvu vse, kar je, zdaj štekam te ta stare, ki so zmeri govorili, pa meni bilo jasno, pa dej, kaj mi govoriš. Ne? Kaj ampak, so ti govorili? Samo, da bo zdravje, vse ostalo si boš pa kupil. Ne? In to jaz, v bistvu sem zdaj začel to dejansko sprocesirati na način, da razumem. Ne? In jaz mislim, da je pač najbolj pomembno je to, da mi skrbimo zase. Zdaj je tu zelo že dokazano, da če si ti mentalno cool in če imaš stres pod kontrolo, tudi ne boš zbolil. Ne? Zbolil bo tist, ki ne bo bil v ravnovesju. Ne? In če meni je to rekel 10 let nazaj, kar jaz zdaj govorim, oziroma kaj sem da pogovarjal, bi smisel, pa daj model. Pa, ja, seveda, ko smo mladi, tak mislimo, da smo vse mogoče. Da smo forever. Ne? Ja, telo dejansko je fizično zelo močno. Ne? In vrne se v bistvu fizični del malo začne vstavljati, ne, in potem se zato tudi začnemo vznot obračati, ne, način, ki vidimo, ni čist tako, kot smo mislili. Ja, tako da jaz mislim, da je predvsem zdaj v tem obdobju čas, da se posvetiš mačkan sam seb, pa da prilagodiš življenje temu, da se imaš ti fajn, ne. Ne, da se imajo drugi fajn, pa ne, da bo zdaj ne vem kaj, pa da si kupil neki ne vem kaj spet, neko bajto ali kakorkoli, ampak je v bistvu nek balans. Kaj sem si jaz zamislil, da bi imel, kaj je meni fajn, ne? In ne zdaj, da bom jaz delal cele dneve, pa ne bom imel časa za par av denarja, zato da ga bom imel, ne? Je veliko bolj pametno, naprimer, da delaš mačkan manj, pa zaslužiš mačkan manj, pa v bistvu najdeš nek balans med prostim časom, delom in vsem skupaj, ne? Sej, nekoč so nas tako nekak, je bila neka taka, bom rekla, ideja, ne, da misliti najprej vse pomeni, da si sebičen, ampak v resnici je ravno obratno. Ne. Najprej moramo poskrbeti zase, ne. Tudi na avionu, ko so prej v avioni govorili, moraš najprej sicer zase poskrbeti, masko sedati in potem otroku pomagati. Da ti moraš v bistvu preživeti in ti biti neka ta energija, ki dejansko potem nekak širi energijo okoli, ne. Če želiš živeti v enem takvem okolju, ki je harmonično. In, v bistvu sebično je, da nekdo pričakuje, da ti delaš tako, kot on misli, da je prav. To je sebično, ne? Ker družba je zelo bila naravnana na ta način, da so nam zelo govorili že od malega, kako je prav, da mi delamo. Ne? In potem se bo v enem trenutku, tako kot smo prej rekla, v enem obdobju življenja začnemo spraševati, kako pa bi jaz, ne? Kaj pa je zame okej, ne? Jaz sem v bistvu šel čez to potovanje, kjer sem vsem ostalim pomagal in sem bolj sam sebe zgubil. Ne? In dejansko se rodiš sam, umreš sam. Ne? In vmes imaš nekaj ljudi, ki se ti pridružijo za določeno število let. Lahko je to 2 meseca, en teden ali pa 40 let. Ne? Ampak v končni fazi je pač treba biti sebičen. Ne? Jaz se to še učim, ker mi ne gre to zelo tako dober. Ne? Ampak je treba biti sebičen, ker če ti nisi cool, ne moreš drugim pomagati, da bojo ratali kul. Ne? In tudi, kaj pravijo, a boš dal kaj za to organizacijo dobrodelno, za uno, za tretjo. Ja, bom dal, takrat, ko bom jaz v bistvu imel zase to, kar sem si zamislil, pa kar bom imel viška, bom z veseljem dal. Zdaj, ko pa nimam nič, od tega nič pa ne bom dajal. Ne? In to se sliši sebično, ne? Lej, koliko je njim bolj bed, kakor tep. Ne? In se res sliši sebično. Zdaj, ko sam sebe poslušam, se mi to ne zdi kul, cool, kar sem rekel. Ne? Ampak dejansko moraš biti sebičen, in potem pomagati, ko si ti kul, cool. Ne preden si ti kul. Cool, se tudi ne moreš pomagati, preden ti nisi kul, cool, ker dejansko ne daješ mogoče niti te vrednosti, ki bi pomagala lahko. Pa ni to zdaj... organizacija prav vadeva. Pa ni zato, rečemo, denarno, materialno, ja, kakorkoli, ampak pač v vseh aspektih. Ne? Ja, ja. No, se ti si predvsem pomagal, to, kar je meni, tako meni se zelo dotaknilo, ko se mi razlagal, sem se enkrat kaj bi pogovarjala ljudem, ne? Ti si ljudem dal priložnost. Lažje je nekak nekam nakazati neka sredstva, pa reči v redu, bom rdečno križ, bom to, pa nimaš stika s tisto situacijo, ampak ti si dejansko bil in še vedno si tako odprtega srca, da si dejansko človeku pomagal, če si mu lahko, da je mogoče za nekaj časa celo živel lahko s tabo ali pa v tvoji hiši, ko si imel ravno dovolj prostora, mislim, ne? V tem smislu,
Ja, sam tukaj je pa pol še zadnja stran, ne? Tukaj pa mi preveč ameriške filme gledamo, ne? In jaz sem se naučil iz sebe, da ne, zdaj, to ni zdaj pravilo, ne? Ja, ampak da mora reči, da večino krat, kad daš nekomu priložnost, kam jo noben drug ne da, ne? Te potem razočara. Ne? Vse zgodi... Kaj so pričakovanja, Miha? Seveda. Z tvoje strani. Seveda. Jaz sem se pač eno stvar zelo dobro naučil, ne? Oziroma to mene oče moj naučil, ne? Ja. Da nikoli od nobenega ne pričakuj absolutno ničesar in nikoli ne boš razočaran. Ne? In zdaj demo reči, da ta pričakovanja v smislu, da ima nekdo težavo, pa nima kam pridati, pa mu jaz rečem, ok, lej, mi imamo klen apartma, pa si lahko not za 102 meseca. Ne? Jaz moram pričakovati, oziroma jaz ne smem... Saj mi higijenski minimum v tem smislu pričakovati. Ne, jaz ne smem absolutno ničesar pričakovati in bo ok. Čim bom pa jaz pričakoval, da bom to pobelil, ko bo šel ven, lahko da bo, najbrž ne bo. Ne? Če dam nekomu priložnost, ki je nekvalificiran za neko delovno mesto, pa ga vse na to delovno mesto zaposlimo, ne? Jaz vem, da bom razočaran, če bom kaj pričakoval. Ne? In zato smo tudi mi začeli, da kar se tiče same službe, rajš kvalificirane pa preverjene, damo tudi kakšnemu priložnost, seveda, z veseljem, ne? Ampak v privat življenju pa ja, takrat, ko lahko sam sebe bremzam, da neš ne pričakujem. Takrat ja, drugač pa ne. Ne? Ja. Zdaj se začne to vrste, neke vrste trpljenje. Ne? Začneš ti trpeti. Ja, potem si zdaj postal bolj previden pri teh kontaktih z ljudmi. Si bolj nekak zdaj, se ti tudi poker malo pomaga, ne? Si rekel, da znaš prevrat. S čim naredi človek največji vtis na te? Veš, kaj narediš v bistvu? En čistko tak test, rečemo za vse, ki imajo pse, ne? Samo psa spustiš, pa če bo pes z repom mahal, pa šel zraven, je ta človek v redu, če ne bo, pa ni. Ne? In to je dejansko... Ja. Otroci so isto tako. Otroke jaz ne morem povedati, ampak... Ne, ampak to, ja. to je isto. Ja, to so tako čisto. Kaj rečemo, maček ne bo šel, ne? Ja, veš? Kaj bo maček naredi, se ne vem, on malo tako kolovrati. No, jaz mislim, da mačka ne zanima kaj dost. Ja. Rečemo, moj brat ima mačka, ne? On je mačkar, ne? In mačkar, tako se reče mačkar. Ljubitelji mački so mačkari. A mi smo pa kaj, kamo vse? Mi smo pa... Pa si ljubci. Ja, ne vem, mi smo tudi čudni, ja, veš, čudni po svoje. Ja. Ampak dejansko, mislim, jaz sem tudi imel mačka, ne? Yeah. In maček je tako ena taka zanimiva žival, jaz se ne poistovetam s tem, naprimer, jaz sem ful bolj pasi človek, ker sem tako bolj vesel in tako bolj impulziven in tako kažem svoje čustva, ne. Oni so pa tako malo rezervirani. Pa ne veš, čem si čist, pa kar tako šamari, ali pa bo predo, pa te ugrizno, ne, ali pa kaj, tako, ja. So zanimivi, ful. So, ja, jih nimamo še čist dobro prebranih kuška, imamo bolj, kak Ja, ne, to imaš ti, ki si tu ta, veš, pasja mama. Vse Miha ima eno svojo Francesco, ne, ljubico. In zdaj, ko ima nov avto, Miha me je čist navdušil, ko sem zdaj pogledala, kaj mi vzadi, na zadnjem stolu, in tak stajliš boksek za to svojo ljubezen pasjo. V isti barvi, ka avto noter. Jo, še to. No, veš, to je tvoja estetika. No, mislim, ljubezen do estet lepih stvari. Francesco te polni, ne? Tvoja psička in velike stavo, ne? Tudi pisarno pod stavo. Ja, če, jaz se vprašam zjutri, če hoče, pa ja, danes naprimer ni hotla, ne? Sem ni hotla priti. Ne, sem jo nisem hotel, zaradi tega, ker bi lahko kaj cvilal, pa to, pa da ne bi motila, ampak jaz bi jo lahko v pisarni pustil ta cajt, ampak sem jo zjutri vprašal, pa ni bila razpoložena, da je tale drži, ne paše očitno. Ja, super. Torej, psi so še eno področje tvojega življenja, poleg vsega tega, tukaj sem se prej pogovarjala, koliko je pomembno imeti velike enih veselji zgrajenih, ne, hobijov, enih... Ma ja, pes je ena taka, v bistvu tako biti je čudovito, ker te izmeri veselo, pa ne glede na to, kaj mu narediš, ne, veš, kot ko pač rečejo, ne, psa pustiš 3 ure v avto zaprt ga, pa pol prideš, ne, pa je najbolj vesel na svetu, ne, rečemo, če bi kakšnemu človeku to naredil, glih ne bi bil blazno navdušen, ne, tako da super so, no. Ja, meni tudi. Ok, zdaj bova počas zaključila, zdaj še 2 stvari me zanimata, no. Ker ni konca raziskovanja tega ravnovesja. Zelo rad kuhaš, a ne? Uh-huh. Italijansko hrano? Uh-huh. Ja, ne?
Na Japonsko tudi, ki si zdaj tako, pa en japonski vrt si zdaj v mislu, ali ja, nekaj v tem stilu doma? Ja, ja, tudi delamo na tem, na tem minimalizmu, pa zdaj imam neke ideje, kaj bo še naredil, ampak znam suši, obožujem suši, ampak nisem pa ful vešč v pripravljanju sušnja. Ga naredim, je okusen, je ok, ampak... Tako da vidi lepo, ne zgleda lepo, ali kaj? Ne, ne, estetsko je to zelo lepo in vse sam prsušijo so glavni problem sestavine in tukaj v Ljubljani težko dobiš te sveže, dajmo reči, visoko kakovostne morske zadeve in zato se jaz malo znam, ampak sem previden, ja. Pol je verjetno italijanska kuhna številka ena, če bi spravljali. Jaz sem bila zdaj v Milano ta vikend. Tam greš, kamarkoli greš, mislim, greš v, ne vem, na koncu smo v dan, prvi dan, ko smo prišli vse, je bilo že zaprt skor. In smo pol na koncu v hotelu jedli, smo rekli, kako to bo zdaj naredilo. Tudi v hotelu je dobro pač. Italijani so neverjetni, kako oni odnos imajo res do te hrane. Tudi zelo minimalistično pristopajo, tam ne bo enih 100 mak, pa 100 ne vem česa. Oni so... A veš, zakaj je nemška kuhinja za nič? Ne. Zdaj, v Nemčiji zelo težko dobro ješ, ne? V Italiji pa zelo težko slabo ješ, ne? Ja. To pa zato, ker Nemc bo vzel točno 12,6 grama olja, pa to tok soli, pa en ščepec, pa to je on tako robotsko to vse dela, tako, ne, ne. Italijan ima pa tis nek pešen in bo kar vrgo noter baziliko, pa kok, ja, ne vem, pač vržeš, ne. In forajo temu, da oni v bistvu, jaz mislim, da ne je toliko improvizacija, ampak pa v bistvu ta strast. In pri kuhanju se ful ta tvoja strast in odnos in razpoloženje odraža v temu, kakšno gusma hrana. Ne? Tako da probi enkrat za foro, ko boš kuhala, poslušati eno tako fino Italian cooking playlisto, ne? Ali pa kakšno opero, ali pa kaj tazga. Boš videl, da bo imela hrana čist drugačen okus, kokrče, pač kuhaš pa se še z enim po telefonu, vmes kregaš pa to, ne? Pa dejansko, ne, ki pravijo, da če na ognju kuhaš, da je drug okus, kakor če na plati ali na takmu šporke to ali karkoli. Ne. Ampak je drug okus, čeprav fizikalno gledano, gre pač neka energija v to hrano, ki jo se greje. Ne. Ja, samo očitno niči samo to. Ne, jaz mislim, en del sebe, če daš noce, to ful poznano okusu. Ne. Ok, deva zaključati s zadnjim vprašanjem. Yin Yang. Ženska, moška energija. Kaj ti misliš, v kjeri energiji si več v življenju? Ja, meni kar v bistvu dost pravijo, da imam veliko ženske energije, ne. Sicer meni se nekaj ne zdi blazno, ne, ampak pač tako pravijo, ne. Sej, ne vem, to boš ti bolj vedela, se me poznaš, ne, kakšno energijo imam. Jaz mislim, da ti priklapljaš dobro te energije. Žensko mogoče iz vidika tega tvojega sočutja pa tega odnosa do ljudi pa to, ker smo mogoče ženske bolj ali pa vse bolj pokažemo to, ne, mogoče iz tega vidika, ampak mislim, da imaš kar uravnoteženo, zato ker verjetno pri poslu si predstavljam, da mora biti prisotna tudi ta moška stran, ne, neka odločnost, neka struktura, neke te. Jaz sem tako, v bistvu po defaultu, dajmo reči, dost čuten, dost tak čuječ, ful razumem, ful v bistvu te občutke svoje, dajmo reči, živim z njimi, ne? Ampak me pač življenje naučilo, da moraš biti, tako kar Amerikanci pravijo, tough. Ne? Na vzven. Pa na vzven, na vznotr, na kar koli. Ampak jaz nekak, v bistvu zelo, zelo, zelo dobro krmaram med tem vsem skupi, ne? S tem, da sem v službi čist drug, kakor v primat življenju, ne? Povej, kako drugače? Jaz sem prišel do zaključka, da dobrota do neke mere je sirota, do neke mere je pa zelo, zelo, zelo dobra vrlina. Ne? In naprimer v poslovnem življenju, ne, pač ne moreš tako popuščati, kot lahko v privatnem, pa tudi v poslovnem življenju, če boš bil prej dober, te bojo pač preveč izkoriščali, ne, dajmo reči. Ja, in to in poslovni partnerji, zaposleni sodelavci, pač karkoli zelo je kruto in meni je zelo žalosten to, da ni več pač dobrih ljudi na svetu in vsi se ženejo za temi nekimi dobički no matter what, ne, in pol svoje pač, dajmo reči, da sami sebe in svojo človečnost zgubijo s tem, ker se ženejo za nečem prek trupel, ne, jaz se rečemo ne bom, ne, ker jaz pač
če svoja načela ne bom šel in tudi če to pomeni pač zelo veliko finančno zgubo, jaz pač to ne bom naredil. Ne. In nekaj, kar je neetično ali pa da bom nekoga prizadel ob tem, pa karkoli se ne bom šel. Ne. To je nekaj taka loving kindness, na princip delovanja, pač potem ne. Ma jaz ful... Ti prijazen, ampak postaviš meje, takrat, kaj treba. Ja, jaz ful verjamem v to, da če pozitivno razmišljaš, pa pozitivno deluješ, da se ti pozitivne stvari dogajajo. In tudi takrat, ko sem s to začel, dejansko lahko povem, da dejansko je tako. No. Ne, sicer zmeri, ampak večinoma časa. Super. Zaključila bova z eno zadevo, kato sem se danes zjutraj odločila. Da te pa z nečem pa vsem presenetam. Ok, to gledam že cel podcast. Kaj ima to, kaj ima to, ne? Čekaj, spet ne vidva, a se snima, da bomo to malo. Jaz mislim, da se je veška lučka gor svet. A ja, kje jo vidiš? Lej, tam gor je zelena. Veš mi, kaj je bolj... Ja, evo, čarobni samorogi. A ti verjameš v samorogce? A veš, kakšna je zgodba samorogov? Ti nekih spiritualnih... Ja, sej, samorogi obstajajo, samo ja. Mal kdo ga je šele videl, ja, a veš. Ja, pa tudi vprašanje, če on, ki ga je videl, je povedal, da ali pa smo mu verjeli, ne? Vsem otroci še vidijo, da samorogi dosti sanjajo, pa vidijo. Uh-huh. Okay. Samorogi so tako, kako konjički živeli z nami, tako ne vem kdaj, točno ful nazaj. In potem so ti tako razočarali nad odnosom do njih, da so se skrili. Postali so nevidni in se pokažejo samo še ljudem, ki imajo neko take dobre namene. Predvsem tudi otrokom, ker so čisti in tako. No in te karte so namenjene... No, vidiš, kaj si mi to... Vidiš, jaz sem prav priklicala to, da šti meni danes povedal, kaj že, da poker igraš, ne bo poker igrala. Samorogci. Ne, to bi bilo pa res, to bi bilo neetično, zdaj samorogi pokaj. Eno karto boš potegnil, okay. Lahko narediš kukar češ, ali si kakšno željo zamisliš, pa ti bo nekaj odgovorila, ali pa sam random eno po feelingu. Deva random eno, pa da vidimo, kaj bo. Deva random eno, pa da vidimo, kaj bo. No, pa dej pa jo boš prebral za zaključek današnjega samorogca. Tisto, okay. Zelo kmalo je, evo ga. Zelo kmalo, tri pike. Stvar, za katero sprašujete, se bo zgodila zelo kmalo in na srečen način. Evo, in tukaj ti piše več. Cool. A še to preberem? Ja, seveda, če nam boš izdal, ne? Si tako ne vemo, kaj sprašuješ. Ta karta vam želi povedati, da se bodo vaše prošnje kmalo uresničile. Ni vam treba hiteti, prav tako pa ni treba biti v skrbeh. Skrbi lahko namreč upočasnijo vaše želje. Vaše želje se uresničujejo ob tako imenovanem božanskem času, kar pomeni, da se dogajajo ob točno določenem popolnem trenutku za vse opletene. Vsi koščki sestavljenke se ujamejo na resnično pravi način, z doseženim boste zelo zadovoljni. Ta karta vas prosi, naj še vedno verjamete in nikoli ne nehate upati, medtem ko čakate. Usmerite svojo energijo v pozitivna dejanja, ki bodo pomagale pri uresničitvi vaših želja. Če vas na lepem preleti močan občutek glede nečesa, kot je na primer branje knjige, vpis v tečaj, pisanje, je za vas pomembno, da to tudi storite. Sami si ustvarjate svojo srečo prav svojim močnim zaupanjem, pozitivnimi mislimi in pripravljenostjo narediti delo, ki ga je potrebno narediti, da bi uresničili svoje sanje. Cool. Dobro je povzel ta najin samorogec, najin pogovor. Aha, in to je po besedi noter in potem... Svoje življenje. The best. Svoje trenutke. Ja, tukaj ti pol malo bolj podobno razloži. To delujem tako malo bolj, bom rekla, intuitivno. Potegnemo nekaj, kar v enem trenutku rabimo. A ti verjameš v to, da smo v pravem trenutku vedno na pravem mestu in da, bom rekla, da ni na ključi? Jaz mislim, da smo vsak dan na pravem mestu večkrat. Zdaj samo vprašanje, če to vidimo ali ne vidimo. Ne? In naprimer lahko povem še mogoče za zaključek eno zadevo. Jaz sem bil na enem poslovnem srečanju z enim človekom, ki je jamral celo poslovno srečanje, da kako pa bi on rabil neko zadevo, da on je pa zdaj izgubil nekega dobavitelja, ki dela nek CNC in da on zdaj spoh ne ve, kaj ne naredi in da on ima zdaj posle in pogodbe in da imel penale. Ne? In v tem večeru sta dva, ki ima ta CNC firmo, prišla mimo, se nam predstavila in povedala, in ni opazil,
ker je bil toliko obremenjen samo s tem v glavi. Ne? In rečemo, jaz mislim, da je treba biti zelo pozoren na okolico, da je treba mačka okoli gledati, malo spremljati, ker so pač priložnosti na vsakem koraku. Ne? Predvsem v življenje tako, je v bistvu neka celota večjih koščkov, ni vedno samo tisto, kar mi vidimo, ne? Ta odprtost. Miha, hvala ti za zelo, zelo prijeten pogovor, da vidim, koliko časa sva bila skupaj, mislim, da sva bila kakšna urca, evo ja. To hitro je menil, ker se zabavaš, hitro mine, ne? Ja, vidi lahko še kakšne karte, nekaj imam še zante. To si ti najbolj opazil, to je pa majčka Master Change trening za zaparo, modrost in rezultat. A je smol? Ne, veliko sem ti dala, boš pa lahko tudi smol, kaj boče hočeš. Kaj je large? Large bo prevelika, smol bo biti prav. Veš kaj, mi smo bili, jaz lahko ful veliko pojem, ne? Ja. In mi smo bili v Španiji, v Barbarossa Beach Baru, kjer dobiš ti tak hamburger, ne? In če poješ ta hamburger, je on zastojn in dobiš majico I survived the big boy, ali nekaj tazga, ne? In jaz sem valjda ta hamburger pojedel, ne? In niso imeli small majice, ne? Ampak je bil hamburger bil odličen, ampak je tako... Sam ti se nisi bila dobro, ne. Ne, dva dni po moje. Super, no, hvala. Hvala tebi. Se vidimo, slišimo malo spet. Čau, čau.